Poročam svoja zapažanja aktualnih razmer na osnovi rednega spremljanja biopolja Zemlje, dela z ljudmi s pomočjo holističnega svetovanja in vodenja seminarjev in projektov. Tovrstno delo izhaja iz naloge pomagati z osveščanjem in podajanjem holistične podpore pri preobrazbah. Geomantija je danes postavljena v položaj pobudnika sprememb. Spremljanje planetarnih razmer Zemlje z aktualnim dogajanjem ni mačji kašelj. Kašelj je sicer simptom sodobnih zdravstvenih težav, povezanih z dihalnimi funkcijami. Vsaka vitalna vloga organizma ima svoje stranske učinke, če nastajajo zastoji toka energije ali blokade. Popolnoma enako je v organizmu okolja. Opazovanje energijskega polja Zemlje daje pogled v ozadje. Opazovanje biopolja Zemlje pri aktualnem procesu preobrazb v tem letu se posveča razkrivanju plasti dogajanja v času in prostoru, izvajam ga vztrajno, z zavedanjem, da nas čaka obsežen paket dogajanja, ki smo si ga poslali sami sebi. Zemlja je inteligentna, vrača nam nazaj, z namenom doživeti katarzo. Vse ostale ravni samozdravilnih procesov še kako želijo priti nam naproti. Odpori pred spremembo so ena od preprek. Nezaupanje v pozitivni preobrat druge vrste preprek. Zato je bistveno pridobiti čim več informacij o dejanskem stanju. Te ne iščem z googlanjem po internetu. Moj način dela je pridobivanje informacij iz interneta Zemlje. Interpretacija je v geomantiji pomembna kot v medicini. Diagnoza se poda na podlagi ugotovitev eksaktno. Razlika je po tem, da je jezik geomantije odraz celostne paradigme. Planetarne preobrazbe bodo v decembru prišle v novo fazo. Celotno dogajanje korone bo v intenzivnih preokretnicah, v odnosu do naše lastne izbire. Sami določimo, koliko bremena preteklosti bomo nosili sabo in koliko smo odprti za prijem nove energije sprememb. December 2020 je mesec tega soočenja. Na način finaliziranja lastne šole življenja od valov, ki so postali sile preizkušen. Vplivi preobrazbe so večplastni. Vsekakor deluje svetla in senčna plat. Vsaka na svoj način. Kako smo v interakciji in kako se spreminjamo, je lastna izbira in delovanje. Kolikor se zdrsne v dramo, se svetla plat zasenči v senco vse splošne motnje. Stanje zavesti določa, kako se senca preobraža. Zemlja nam sporoča, da nas čaka še krepka porcija potencirane preobrazbe. Toliko je kolektivne zavesti po prostoru, ki je v zastareli obliki zastoja. Toliko je kolektivne potrebe po porajanju sveže oblike počutja v stiku z Zemljo. Naveličenost zadušljivega stila je tako velika, da nastaja v prostoru napetost. Vidna je kot vrtinc. Na nas je, kako se bo ta vrtinc obračal in prizemljeval. Nevarnost zunanjih motenj je pojem, ki je dan danes zelo v ospredju. Nevarnosti so res relativne. Določamo sami, kako se tokovi motenj v nas absorbirajo ali ne. Paziti velja na naivnosti ali sprenevedanja pri junaštvu. Je pa postavljanje v vlogo junaka bistveno, da premaguješ dušenje sence v svobodo. Opazovanje biopolja Zemlje in globalnih sprememb v lokalnem okolju je prednostna naloga geomantije.
Preobrazba zemlje je tako obsežna sila, da je težko merljiva z instrumenti razuma. Toda časi se spreminjajo, alternativna znanost gre z roko v roki z energijsko diagnostiko. Meritve Schumannove frekvence zemlje so eden od posrečenih primerov tehničnih meritev, ki lepo prikazujejo nihanja in odklone od normale in spreminjanja stanja zavesti planetarne frekvence. Spreminjanje matrice bivanja se planetarno odraža v spremembah vseh štirih elementov okolja: zraka, vode, zemlje in ognja. Vsak element planetarne biosfere je povezan z določenim stanjem zdravja in razpoloženja. Obsežnost planetarne preobrazbe je večplastna. Okoljska atmosfera se prežema z duševno. Na naše počutje vplivajo številne interakcije, ki se vedno bolj razkrivajo iz različnih zornih kotov, interdisciplinarnih ugotovitev različnih strok: ekologije, geobiologije, antropologije, energijske medicine, alternativne znanosti in kvantne fizike. Skupna spoznanja se iz meseca v mesec prepletajo v prepričljivo analizo o odločilnem pomenu duhovnih zakonitosti v naravi. Vstopanje v nove razmere Zemlje je vstopanje v preobrazbo prostora in časa z oglaševanjem na geomantijsko prezentnih lokacijah. Nove razmere Zemlje so spremembe planetarnega biopolja. Vadba oglaševanja za Zemljo je srčika sprememb. To je predpogoj za prehode. Sveti kraji Slovenije sporočajo, da narava prihaja naproti, pomoč do nastale blokade. Seveda je pa potrebno sodelovanje na skupnem imenovalcu stika z silami preobrazbe Zemlje. Poslušanje sporočil Zemlje je prvina geomantije. Kot instrument zaznavanja stanja, tako kot je. Vstopnina za vstop v svete kraje je spoštovanje in negovanje podpore in povezanosti z Zemljo. Če tega obiskovalc ne zna, naj se priuči stare manire in modrosti. Vredne so v visoki frekvenci esence bivanja. Frekvenca Zemlje je v spreminjanju. Oglaševanje s primarnim biopoljem Zemlje je na voljo na geomantijskih lokacijah prapočel biosfere narave. Kritična masa preboja preobrazbe je splošno gledano odločilni dejavnik. V kakšno smer se bo odvijala globalna in lokalna antikorona zgodba? Razkritje vzrokov koronavirusa je potrebno interdisciplinarno. Tako bomo povečali kritično maso osveščanja. Vplivi koronavirusa so aktualna dnevna tematika, z značilnimi poročanji statistike spremljanja krivulje. Res so resni indikatorji težav. Toda ne gleda se v ozadje celotne zgodbe. Past ujetosti v te parametre je v zamiku. Dogaja se marsikaj na drugih ravneh, ki povzročajo celoten scenarij in izvedbo. Izstopiti iz take percepcije ujetosti je prvi korak pri osvobajanju. Tem pa sledi prepoznavanje stanja iz širše perspektive, ki nič ne izključuje. Premoč sistema nad nemočjo posameznika deluje kot nemogoča drama, brez možnih scenarijev ugodnega razpleta. Kontrola nad zatrtostjo je lahko neskončna igra dveh strani. Zgodovina nam priča, kako je to precej ustaljen vzorec. Toda pot osvobajanja presega moč in nemoč, presega polarizacije in dualnosti. To je duhovna pot sedanjega časa.
Pogledati se v ogledalo in raziskovati svojo notranjost je nujno na poti sprememb. Svoj notranji svet velja pogledati na ravni razmišljanja in počutja odkrito. Sčasoma se notranji in zunanji svet začenjata povezovati v logično razumevanje skupne zgodbe. Aktualne razmere rabijo ukrepe za reševanje. Soočajo nas enako navznoter z vprašanji o smislu življenja, zdravju, delu, zaslužku, preživetju, vzrokih naravni družbe in osebno. Prav v sedanji čas, ko so turbulence na področju gospodarstva, ekonomije in delovnih mest, izziva veliko število ljudi in podjetij k soočanju z nastalo situacijo. Porajajo se strahovi pred spremembo ali zagon novih pozitivnih priložnosti. Pričakovalo se je kar nekaj časa že, da se bo sistem, družba in mentaliteta ljudi soočil z novimi izzivi, kako se preživljati, kakšna delovna mesta bojo še aktualna in kakšne oblike kreativnosti bojo postajale aktualne, kako skrbeti za duševno zdravje in kako biti v stiku z zemljo. Zelo pomembne so odločitve ob pravem času. Koronavirus je zunani prožilc notranjih procesov. V času nastale krize koronavirusa se je povečala potreba po holističnem svetovanju, ki ga izvajam do projektov družin, podjetij in posameznikov. V nastali luknji dogajanja ljudje potrebujejo strateške povratne informacije, kako naprej. Predvsem take vrste, ki gleda iz duhovnega ozadja na navzočo blokado do cilja resnične, konkretne spremembe. Izzivi, ki se pred nami terjajo trezno, poglobljeno in širše razumevanje vzrokov in posledic, ter usmeritev za preobrate do življenja. Dinamika se je kar naenkrat preobrnila v druge koordinate. Zahteva uglasitev in prehode v nov ciklus. Primeri, ki so zreli, so sprejeti v obravnavo. Holistična pomoč je dopolnilna obstoječi medicini. Vsak deluje kompetentno na svojem področju. Zdaj se bo pokazal vsak, ki je strokovnjak v svojem delu, kako lahko pomaga in se odziva do razmer. Doba, ki prihaja, je doba informacij. Vključiti se v pravo mrežo osveščanja in sodelovanja je prioriteta tega obdobja. Potrebno je konstantno vzdrževanje zavesti na notranjih kvalitetah aktualnih planetarnih sprememb v stiku z zemljo. Samo izolacija ne pomeni izolacija od zavesti zemlje. Ljudje potrebujejo veliko več informacij o hologramu dinamike življenja. Potrebno je razumevanje energijske strukture zemlje, okolja in človeka. Na ta način se vzpostavi globlje razumevanje vzrokov in posledic. Analiza nastale situacije kaže, da se vendar odpira obsežen proces planetarnih sprememb, katerega marsikdo ne razume. V geomantiji o tem govorimo že leta. Proces planetarnih sprememb je dolgoročen. Zajema ekološke spremembe, ki smo jim priča vsakodnevno po svetu, globalno in lokalno. Enako zajema energijske procese in energije ekonomije, katera je zašla v stran poti enormnih odklonov. Potem pride do pokanja balona, ko se dogaja skozi cikle različnih ekonomskih turbulenc, kot se komentira na borzah. Planetarne spremembe zajemajo tudi nove oblike ustvarjalnosti in samozdravljenja. Ta plat je popolnoma spregledana v medijih. Ko sem podajal uvide o planetarnih spremembah, na začetku tega leta so podatki marsikomu delovali
intenzivno. Res je, da se soočamo z intenzivnimi spremembami. Učimo se novo šolo življenja. Planetarne spremembe Zemlje, našega skupnega doma, se odvijajo na različnih ravneh. Kar se pogosto spregleda, je direktna soodvisnost med človekom, naravo in subtilnimi dimenzijami Zemlje. Vibriramo neprenehno povezano. Delo energijske diagnostike odpre širšo sliko razumevanja nastale situacije. Vsak, ki se ukvarja na tem področju, prispeva dobrobit k osveščanju globlih vzrokov osebno in družbeno za primere, ki potrebujejo pomoč. Bioenergija prostora te simptome analizira v ekosistemu narave in okolja. Borzni trgi so bili pregreti že veliko prej, preden je udaril koronavirus, ki je zunanji aktivator. Težava je, kot rečeno, soočanje z zamikom. Zato je prav sedaj izziv pravočasno reagirati, da se prepreči dodatne zamike in zaostalosti do sprememb. Pripraviti se na spremembe pravočasno in uvidevno preko dramatične prizme percepcije omejenosti in iti čez je ključen izziv pri viziji in prilagajanju na novo. Trenirati bo potrebno trezno presojanje zunanjih informacij medijev in selektirati, kaj je plod stvarnih dejstev in kaj je zmes kolektivne zmede. Veliko novih izzivov se poraja v takih zgoščenih razmerah. Ponotranjiti velja zunanji šok in ga preobraziti. Še kako se potrjuje, da se bo človeštvo moralo prizemljiti z naravo in začeti na nov način živeti z eksistenco. Soočanje z stanjem zdravja, družbe, občine, podjetja, družine in osebno je ob kriznih situacijah, kot se kaže z aktualnimi razmerami korona krize, lahko boleče. Prisiljeni smo izvajati ukrepe interventnih aktivnosti, se izkazati v solidarnosti in humanosti. Pri vsem burnem, bolečem in zahtevnem dogajanju se usporedno dogaja cela vrsta pomembnih premikov. Eden med njimi je katarza. Nezavedno se veliko ljudem odpre podzavest. Odpiranje podzavesti v negativnih okoliščinah brez ustreznega pozitivnega reagiranja ni zaželjeno. Vzroča travme in frustracije. Nujen je korak k odločitvi, ali je posameznik zrel predelati tako obsežen proces. Vkolikor je v stanju pretirane obremenjenosti ali šoka, je potrebna zunanja strokovna pomoč. Časi, ki so pred nami, terjajo notranjo zrelost in pripravljenost na spremembe. Pomoč potrebuje vsak, ki je žrtev krize in priznava to dobesedno. Sicer je sodelovanje z svetovalcem značilno za različne faze dinamike notranjega zorenja. Od začetka, ko je stanje v problemu, do konca, ko si klient opomore in zmore funkcionirati samostojno, oziroma se priuči nove veščine, katero se nauči pri mentorju oziroma svetovanju v terapiji. Dokazano je, da je kriza relativen pojem, tako na ravni družbe, podjetja in posameznika. Lahko se povzroči veliko negativnih posledic zaradi napačnega ravnanja v procesih sprememb. Učiti se velja tudi iz izkušenj. Cikl krize se očitno ponavlja. Dinamiko siljenja v spremembe ima enako v gospodarstvu, odnosih, ustvarjalnosti in čustvenih stanjih. Zato je interakcija s podzavestjo bistvenega pomena, kako se reagira. Kaj se človeštvo uči v sedanjem obdobju, se poraja vprašanje v možganih
množice ljudi. Možgani predelujejo obilo informacij. Da ne pride do zasičenja, je potrebno redno biti v stiku z možgani zemlje. Delo geomantije je ukvarjanje z inteligenco zemlje in njeno življenjsko energijo. Geomantijska pomoč se usmerja na reševanje človekove stiske v odnosu do doma, zemlje in primarne ustvarjalnosti v poklicu. Poleg tega pomaga holistično. Veliko težav z delom in odnosi je zrcalna slika slabemu odnosu do narave. Delo na sebi in stik z naravo rešujeta vse temeljne zagate. Govorimo o čustveni, duhovni in energijski ozemljitvi. Ustvarjalni odnos do sebe je prvi korak v transformaciji. Zanesti se bo potrebno veliko bolj na lastne kreativne resurse. Številne odvisnosti od zunanjih interakcij s tem odpadajo. Resetiranje starih vzorcev vedenja, reaktiviranje latentnih potencialov stika z naravo in revitalizacija zemljo so aktivnosti geomantijskih programov. Hologram dinamike življenja se ne dobi v šoli. To je znanje o temeljnih zakonitostih delovanja zavesti, kreativnosti in vzorcev vedenja. Utripajo neprenehno. Spremljanje holograma je srčika dela na sebi. Holistično svetovanje udeležencu pokaže ogledalo iz več zornih kotov. Prvič se je potrebno soočiti s primarnimi vzorci družine. Drugič se velja uživeti v sedanje stanje na vseh ravneh. Tretjič je nujno pogledati na hologram ogledala s krizo, boleznijo in spremembami družbe. Četrtič velja vključiti pozitivni aspekt planetarnih sprememb Zemlje v svoje življenje. Delovna mesta so pri nekaterih podjetjih pod vprašajem. Poslovne priložnosti so postavljene v nove koordinate. Kreativnost se spreminja. Časi v letu 2020 in za naprej so postali resnično drugačni. Pri tem si ni za zatiskati oči, ravno nasprotno. Potrebno je odpreti oči novim razmeram in ne čakati na čarobno palco nekoga od nekje. Postaviti se velja na nove koordinate, katere se odkriva z intuicijo. Odpiranje podzavesti tako postane užitek in odgovorno prevzemanje usode v svoje roke. Holistično svetovanje zajema procese na globalni, lokalni in osebni ravni udeleženca. Ukvarjamo se s skrbjo za zdravje telesno, energijsko in duševno. Zdravje je pa rezultat učinkovite osebne zrelosti pri spopadanju z življenjskimi izzivi in problemi. V zahtevnih situacijah se testira človekovo zrelost. Koliko se aktivira stresa v blokado ali transformacije. Pomoč za svoje zdravje se išče v nam vsem skupni domači lekarni naravi. Naučiti se velja prepoznati zdravila in jih uporabljati. Predpogoj je prevrednotenje svojih prepričanj in odnosa do zemlje. Sistematično in preprosto. Časi sprememb potrebujejo podporo. Danes izvajamo meditacije za preobrazbo za zemljo. Oglašujemo se na skupno zavest spremembe. Mreža vključenih ustvarja podporno okolje, meditativno, v enosti z svojim središčem in skupnim planetarnim bivanjem. Meditacija pomaga, da se obrnemo navznoter. Zelo veliko količine notranjih resursov preobrazbe
se v skupni meditaciji sprostijo. Zaupamo v nove okoliščine znotraj in zunaj. Seveda smo sami sebi ogledalo, kako delamo notranje preboje. Potem pa skupaj. Hvala za pozornost. Upajmo si iti naprej s preobrazbo, pravočasno in prepričljivo. Zato vas vabim k novim odločitvam in izvajanju. Srečno!